Sem Tamara Urbančič, prihajam iz Društva za razvoj podeželja med Snežnikom in Nanosom. Smo pri projektu PESKA, torej kakšna je vloga vas kot partnerja pri tem projektu vašega društva? Naše društvo ima predvsem nalogo povezovanja lokalnih prebivalcev in oziroma lokalne pridelave hrane ter šol, javnih ustanov. To nalogo smo vzeli zelo resno, kajti naš namen je že bil, da bi se povezali lokalni pridelovalci s šolami, z javnimi ustanovami in zato smo zelo veseli sodelovanja v takšnem projektu.